Hello. Zdaj imam trenutno maček časa. Upam, da mi ne pade telefon. Nahajam se v kopalnici, kot se verjetno čuje po zvoku. Skratka, sem se odločila čist na hitro, spontano in se nisem nič pripravila, da vam danes predstavim eno mojih najbolj tak simpatičnih znamk, Avon. Avon nam blogerkam res ono ful pridno pošilja izdelke. Men edini minus mi je to, da se izdelko ne da dobiti tako v trgovini, da bi jih sam videl, da se jih naročajo v revijine. Tako da to mi je edin minus in bi bila ful vesela, da bi se to kdaj v prihodnosti spremenilo. Skratka, rad bi jim pokazala par stvari, ki sem jih poslali, na hitro pač prve ocene. Miceralna vodica, ki vidite, ima vnotri mogoče samo še četrtino. Nikoli me niso zanimali micelarne zadevice, ne vem, sem vas vedno pristaš mleka za čiščenje obraza in to. In pač, ker sem dobila, ok, sem sprobala, ne. In moram reči, v bistvu, da me pozitivno presenetla. Je v bistvu za vse tipe kože. Mi je všeč, v bistvu, kako pač spravi make-up dol iz obraza, razen za predel oči. Pa ni najbolj všeč, ker oči pečejo. Vsaj jaz. Ne, sem brala različna mnenja deklet in nekatere to moti, nekatere ne. Mene v bistvu bolj moti, no, ker sem nekako bolj vajena tega oljnega odstranjevalca z oči. Imela sem ga do zdaj od Afrodite. Ampak, game change, to, kako se tem reče. Sicer sem čist malo uporabila tega, mogoče da sem trikrat, je pa to lahkotno čistilno olje za obraz. Je tudi, v bistvu, in piše, da pač non-greasy finish, da ni občutka oljnosti. In do zdaj sem ga preizkusila trikrat in moram reči, o moj bog, ta zadeva, meni osebno je top, res, von, ne vem, ne znam vam opisati von, v bistvu se ga spomnim kak na vonja, ampak je tak, zanimiv način uporabe, si daš po obrazu, potem se malo zmočiš, se ti speni in dejansko včeraj zvečer sem imela res tako še bolj močen make-up kot danes in vse mi je šlo dol, razen malček šminke mi je ostalo, ker je od Kiko ta bila res ono mat, ker res obožujem mat šminke in je čist mali delček ostal, ampak očesni make-up, na trepalnicah, od tega eyelinerja, vse mi je šlo dol. In res mi je všeč in tudi ni, ne moti me v očeh. In res ni masni občutek, tako da to, ta zadeva, vsekakor, ko jo porabim, to si kupim. Definitivno, ker, ne vem, res sem bila non-stop pristaš tega mleka za čiščenje obraza in tole mi je totalno spremenilo mnenje, tako da vam priporočam, ne, če še niste preizkusili, to vam res priporočam. Potem še ena stvar, ki jo ful obožujem, to je od Marks, mislim Mark pač, od Avona znamka, ta linija Mark, Prep & Set Spray, v bistvu za obraz, potem, mislim, ko si pač make-up narediš. Jaz iskreno to uporabljam, sicer ga nisem nekaj veliko, ker ne rabiš veliko tega, naredim, ne vem, 3-4 šprice, pa je v bistvu dovolj. Jaz najrajši v bistvu to uporabim tako, da tudi ko delam, če pač delam takšen make-up očesni, posprejam čopič in je ful bolj pigmentirano senčko naredi in tudi obstojnost ful dobro. In to sem testirala v bistvu čez poletje, zdaj, ko je bilo res ono vroče in make-up je ostal, ono, res je ostalo gor, sploh sem vesela, ne vem, na licih sicer se ne vidi se, ko se pač na licih z bronzerjem, pa z blushem, pa z highlighterjem, so mi ti sprejeli ponovat všeč, zaradi tega, ker je vse nekako umilo in je nekako vse povezalo med sabo, malo oblažilo, no, če si slučajno kaj preveč. Imela sem prej znamke od Makeup Revolution pa od NYXA, ampak v bistvu Makeup Revolution sem potem bolj uporabljala res samo za senčke, zato mi je bil super, no za obraz ne, ker sem se ful hitro začela svetiti. Od NYXA mi je tudi, sploh mi ni bil nič posebnega, ne, ampak tale mi je v bistvu všeč. Je res, da jaz se bom začela, ne vem, po določenem času svetiti po obrazu, karkoli jaz uporabljam, jaz sem začela, ker imam mešan domasni tip kože, ampak tole mi je vseeno
Fuj sem se ga nabavila in mi je všeč. Ups! Saj mi leti. Potem je še ena stvar, ki sem jo dobila od njih, je Skin So Soft. V bistvu je suho olje v spreju. Mi je sicer všeč, ker je tako vležila in vse, ampak vonj. Res tako so punce rekli, ko ne vem, ko se spreješ, ko po nekem alkoholu. Ne, se zgine, pol ne vem, čez par minut, ni več tega vonja na koži, ampak ni pa, da bi jaz to tako res ful z veseljem uporabljala, no. Vsake tog časa, ker mi res všeč tak svilna to občutek je, no. Ja, silki, v glavnem se piše, ne. Ampak ni pa tako, no, da bi si sama to kupila, no, če si iskrena. In potem imamo vse nekaj prej še pokažem. Dva lakca smo zdaj dobili z take posebne Pink Illusions, v glavnem. Tadam! Res taka mermaid men to deluje, čudovit tak izgled. Čeprav sem reč brez bleščice in tej zadev, ampak tole za nad lakom je v bistvu ful dobro zadev. Oziroma lahko bi pokazala. Ne kažem sredinca, presežem. Ne, a se ne fokusira. Se bom dala čistko malo za demonstracijo. Te bleščice men res, sem res zelo lepo pridejo. Zadnjič sem se namazala samo v bistvu z bleščicem, sem dala dva sloja. In se je kar dokaj dobro videla, ampak tole, ne vem, če se vidi. Ne, ne vidi se, škoda. Škoda, tako v bistvu malček svetleče, malček bleščice vmes. V bistvu mi je všeč ta zaključek. To bom, evo, tako bom jaz nosila zdaj povrhu laka. Še ta del in mi je všeč, čeprav nohte si moram skrajšati zaradi službe. To, te dva laka so poslali, simpatično. In ena stvar. Ta je v bistvu primer za veke, za senčila, ki sem ga imela zdaj sploh ne koliko časa. Dejansko zdaj takoj ga bom vrgla v košku, pokažem, presežem. In lahko rečem, da ga imam še več kot polovico. S tem, da sem ga večina non-stop tega uporabljala. V bistvu to mi je najboljši primer za oči, kar sem jih preizkusila. Imela sem tudi od, katera znam, kaj že to, Urban Decaya. Ja, ful ono upevan in vse, ampak dejansko tale zadevca, ne vem, za 3 do 4 evre po moje stane, je držala. Res mislim, najboljši primer ever, kar sem jih preizkusila. In zdaj v bistvu, to je stara embalaža, to je pa prišla zdaj v novi. In mi je v bistvu naj še čist cel. Izgleda ta izdelka tudi notri ista in ta v bistvu embalaža nova je meni ful bolj všeč. Ker je, ne vem, bolj svetla in ta gre zdaj v koš. Ker je že zdavne po moje, ni več primeren za uporabo in zdaj bo tam moj najljubši, tako da. Moj novi fant Mark. To. In še zadnja stvar od Avona, ko mi je ono ful pri srcu. Škoda, da nimam banje tu v stanovanju. Ampak tole, bubblegum za pač penječa kupel. Oh my bog. To je res vonj tistih otroških žvečilnih gumijev iz otroštva, ko smo vsi imeli ne huba buba, ne vem. So bili huba buba, tako res pinkiš ima vonje, isti. In jaz, ko sem to odprla, valjda, to sem takoj mogla povohati, ker ko sem videla pač bubblegum napis, sem ga, oh my god, ne, valjda je tak drama. In sem šla in ko sem povonjala, res, ono, prav, a vonjka, lahko prost naredite parfum s tem vonjem, jaz presežem, da ga bom nosila. Res, ful mi je všeč. In zdaj, še ena v bistvu stara dovona, ko jo nisem namravila lih pokazati, ampak mi je slučajno padla oči, da še imam parfumček, ko sem si ga sama kupila, da ne bom rekla, da so mi vse poslali, ampak ja, to sem si sama kupila, Mesmerize Black in je res tak, jaz vonjo ne morem opisovati, ker sem obupna glede tega, ampak jaz tako sem rečen, da mi diši ali pa da mi ne diši in to je to. Ni svež, ni cvetlični, je mogoče malček bolj močen, ampak meni je super in tudi embalaža je res takšna luškana, čeprav že bo malo zelo zrabljena, ampak luškana, tako da to je to. Ampak te res najljubši izdelki, ki jih lahko pokažem, evo la. Ne moram se jih pokazati.
Tot, definitiv nu preporocem cumizman că sigur în cupla, res, tavon, res, prosem na rete tak parfum. To, in potem ta preferent set spray in seveda primer za senčila. To so moje, lahko rečem, da zdaj res top 4 izdelki od Avona in to je to. No, hitro sem hotla predstaviti to znamko, čeprav vidim, da že govorim 10 minut in pol o temu. Tako da, ja, to je to iz moje strani in Avon, ful vam hvala. O, ni še to vse. Joj, pridem nazaj. Pauza. Evo me nazaj, obupna sem. Zdaj smo pa še dobile nova dišava, v bistvu v sodelovanju mislim, da je z Evo Mendes. In je tako, dva v enem. Na eni strani je zlat. Ta je bolj svež, cvetlični. Mislim, mi je všeč, ampak tale, kaj je vijolčen, je malo bolj močen in to. Jaz rečem temo s karakterjem. Ta mi je res svetovan. In fora tega je, da jih v bistvu lahko tudi kombiniraš. Ne vem, mislim, in embalaža. Ne vem, kaj tašnega od parfumu še nisem imela, tako da to mi je res ono zanimivo. Zanimivo, res. Všeč mi je. Tak, dobro pogruntavščina. In še zraven so poslali 3 pilce. A ni cute embalaža, prav. Jo, ni mi všeč, kaj je cel notri od telefona, ampak taka zlata z rožicami, neka klasična. In tak piše, ena za torbico, ena za kopalnico in ena za službo. In tak, ono, ful lepo. V glavnem, hotla sem reči, od Avona te PR-ovke se res, ono, vedno ful potrudijo in mi je všeč, ker vsak izdel, ko pošljajo, zraven dobiš tudi na A4 listu napisano, kaj dobiš in zakaj je in to mi je res tako všeč in res super odnos, tako da Avon, ful vam hvala in ne, nisem sponsorirana za to, nisem plačana za to in če mi ne bi bili izdelki všeč, definitivno ne bi priporočala, rada bi se sam res zahvala za sodelovanje z vami in to, kar sem vam pokazala, te top 4, lejte, to so izdelki, ko bi jih res tudi sama spet kupila in ko vem, da jih bom, ne. In to je to, no. Nisem, ne vem, ne bi lagala, ker zdaj se pač v zadnje čase ful opažam, da se pojavlja te dvomi v nas pač kao lepotne modne blogerke, čeprav jaz se ful ne rada nekako predalčkam, kaj sem, ker rada pišem, ne vem, tudi v takih psiholoških temah, če me to zamika, ne, pač moje razmišljanje, jaz se ful narada fokusiram na en del. Ampak, ne vem, jaz večina punc, kar jih spremljam, te slovenski bloger, ki jim zaupam, čist iskreno povedano. In ne vem, zakaj v zadnjem času to se tako prišlo, ampak dobro, pustimo stati. Hvala Avon še enkrat za vse in joj, smo nas spet toliko vohati. In upam, da vam je bil video kulno. Sama se raj še ne bom gledala, ker se ful ne prenaša na kameri, pa bi se rada navadila. Zato zdaj to snemam, tak da. To je to, če imate kakršnokoli vprašanje, me lahko kontaktirate na Facebook strani, na Instagramu, na Snapchatu, gledajte, dodajte me, spremljite me, brez problema, če bom znala, bom odgovorila, če ne bom znala, bom pač predlagala nekomu drugemu, ne, tako da, to je to. In lep dan vam želim, se vidimo, čau!